Najprej se opravičim, če tisti, ki še slučajno niste zvedli, dogodek je bil napovedan Ervin Hladnik Milharčič, da pride, ki pa je v zadnjem trenutku so ga poslali v vzhodno Evropo gledati meje, da napiše članek do novega leta. Tako da namesto, da bi naredili debato dveh kolumnistov iz Nove Gorice, iz dveh generacij, smo prišli do tega, da smo naredili debato dveh kolumnistov iz enake generacije. In sicer dobesedno, tukaj sta oba 1980, jaz pa za en teden sem folil to letnik. Tako da, ni več popolnoma novogoriška debata, je pa ni toliko daleč nek način, ker naš gost prihaja z Novega mesta. Tako da, dva majhna močna centra kulture sta prisotna tukaj. No, naj predstavim, na moji desni je Miha Blažič Antoko, pevc Move Knowledgementa, dolga karijera glasbena, prvak freestyla, veliko albumov sam tudi izdal, in med drugim tudi poleg aktivizma in vsega je tudi kolumnist tednika Mladina. Na drugi strani imamo pa Luko Lisjaka Gabrielčiča, našega sorojaka, skupaj sva kolega kot urednika v reviji Razpotja. Drugače pa Luka študira, dela doktorat iz zgodovine na Centralni Evropski univerzi v Budimpešti in je kolumnist spletnega časopisa Sion. Torej, prva zadeva, ki bi se dotaknili, se bomo težko dotaknili, ker reže. En mesec in nekaj nazaj na Martinovo smo se zbudili in našo bratsko EU državo in med nami našo bratsko državo so postavili žico, bodečo žico, rezalno žico. In od takrat, ko bi rekli, enih par mesecev nazaj bi bilo nemogoče mojem sploh, da bi kdo karkoli takega pomislil. Ampak ti meseci, kdaj se zgodovina se dogaja zelo hitro, se pospeši, kdaj se pa nič ne dogaja. Tako da okoli pomladi se je govorilo, da so Italijani moledovali glede imigrantov, ki hodijo preko ščovni, kaj ne naredijo, kako na evropski ravni se to dogaja. Ni jih noben šljivil preveč. Potem pa kar naenkrat se začeli prihajati prizori pohodov preko Balkana. Govorilo se o temu, a smo mi pripravljeni ali ne. Rekli so, da smo. Potem kar naenkrat so prišli velike množice ljudi do nas. Ko so uredili prevoze, ko so vse uredili, so nam postavili žico. In zdaj moje prvo vprašanje je, kaj se je zgodilo v tem pol leta? Kje smo v bistvu? Kaj pomeni ta prehod od tega, da lahko je nekaj taka, kot neka žica sploh mogoča? Bi začel na tej strani. Ogromno je zapovedati na to temo. Ne? Mogoče, kaj se je zgodilo, da je to postalo mogoče, da je to, kar ni bilo, česar ni to, bilo možno misliti par mesecev nazaj, zdaj postalo v bistvu realnost, ko na nek način živimo z njo. Kar se je zgodilo v teh mesecih, da je to mogočno, mislim, da živimo v nekem konstantnem izrednem stanju. Vsaj v občutku nekega popolnoma izrednega dogajanja, nekem izrednem varnostnem stanju in znotraj tega, da imamo konstantne vladne tiskovne konference, kjer se pogovarja o tem, kako bomo obvarovali meje, kjer praktično usporedno z vremenom imamo zdaj že poročilo o tem, koliko migrantov je vstopilo v Slovenijo. Nikoli se ne pove, koliko jih je izstopilo, ne? Ampak vsak dan zgleda bolj grozno, ker jih je zdaj že kar 300 tisoč. Ne? In je v bistvu konstanten ta govor in iz strani vlade in iz strani medijev, kot da gre za neke vrste obleganje. Ne? Se pravi, Slovenija je na nek način ogrožena, ne more se nikoli čist natančno definirati, kaj ta grožnja je. Nikomur se ni nič zgodilo. Beguncev 99,9% Slovencev ni nikoli imela priložnost videti, nikjer jih ne moreš videti praktično, brez policijskega spremstva.
Se pravi, kljub samo pa se je ustvaril zdaj ta vtis, da živimo v enem, kako bi rekel, popolnoma apokaliptičnem času, da se v tej državi dogaja nekaj strašnega in da to zahteva izredne ukrepe in zahteva, ne, tako kot je rekel Cerar, kot človek si tega ne želim, ampak kot premier države pa moram prevzeti odgovornost. Ne? In nekako se zdi, da smo vsi zapadli v to, ja, izredno stanje imamo, moramo prevzeti odgovornost, treba je narediti tudi grde stvari, če bo treba, tako pač zrele države ravnajo, vendar ne moremo kar pustiti, da se zdaj pa nek nered ustvari tukaj, pa da ljudje kar po zelenicah hodijo, pa ne vem kaj, pač vse smo si zamislili v tem času. In ja, jaz se dobro spomnim tega trenutka, verjetno ste zaznali, zelo je bilo negativno mnenje, ko so se prvič začelo omenjati te ograje. Ne? Takrat niti o žici se ni govorilo, ampak o tem, da vlada preučuje možnost, da ne izključuje možnosti ograj. To je bil že cel halo. Ne? Javno mnenje je bilo zelo nasprotujoče. Potem pa smo postopoma z dviganjem te panike, kmalu potem, ko se je zgodil Pariz, ne, kar naenkrat bili pa že pripravljeni na to. Ne? In potem smo dobili to novico, da jaz dele beguncev sicer ni, zato ker eni trajekti tam štrajkajo, ampak pa ste zdelele, bo pa pojutrišnjem 20-30 tisoč prišlo v Šusu, to bo tako, kakor je bilo takrat. Nazadnje se spomnite, kako je bilo grozno, ampak še dvakrat hujiš. In zdelele nimamo druge. Ne? In to smo nekako verjeli. Ne? In do te številke 30 tisoč v enem dnevu nikoli ni prišlo, do nobenega izrednega stanja ni prišlo, do nobenih poskusov prečkanja zelene meje ni prišlo, tudi če bi prišlo, takrat seveda ne bi bila ograja že postavljena, da bi lahko to preprečila, niti ni to njen namen, ampak v tem nekem občutku panike smo pa sprejeli, da ja, kva pač mo zdaj, ja, lej, ne, sej, če mora iti pa gor, pa da mora je nujno iti gor. Potrebno pač. Ja, tako, ne, in zdaj smo obdani z njo, če dalje manje pa beguncev in se verjetno malo počutimo kot idioti, hkrati pa še zmer moramo na nek način opravičevati, da smo to vendarle iz njega racionalnega razloga naredili, ker sicer smo res ogromno denarja in živcev in vsega vrgali stran za to. Ne? Tako da to zdaj stoji in smo se nekako, mislim, tako ko so zbrali napačno barvo za fasado sorodniki. Ne? In potem, ko je bila enkrat hiša pobarvana, pa so rekli, ne, vse je lepo. Ne? Pač tako, ne? In na isti način, ne, sej ni tako grozno, ta fluorescenčna rumena, ne, ki seka ven zdaj. In s tem se navadaš živeti, nekako se mi zdi. Okay, torej, panika se je dvigovala. Luka? Kaj se je zgodilo? Nekaj se je zgodilo? Ja, sogovornik, ki je bil najprej napovedan tukaj Ermin Hladnik Milharčič, ki zdaj ravno poroča o teh zadevah, je napisal en članek pred par meseci, mislim, da en mesec nazaj, ker je zelo lepo povedal, ne, kaj se je zgodilo. Bližnji vzhod je prišel k nam, ne? Se pravi, vse te stvari, ki smo jih gledali na televiziji, se je nekrat izkazalo, da ne živijo samo v televiziji, ampak v bistvu prav blizu nas. Jaz se strinjam, v bistvu ta ograja je bila postavljena na vrat na nos in da se, ne, zdaj, ko se je postavljala v Istri, se tudi jasno vidi, kako je popolnoma nepremišljeno, kako je odraz neke panike. Ne? Ampak jaz mislim, da ta panika jo moramo pogledati po mojem v nekem širšem strukturnem sklopu. Kar se je zgodilo zdaj nama, ne, se pravi na Balkanu, v zadnjih od septembra dalje, se v bistvu dogaja v zahodnem Mediteranu že ves čas. Ne? Se pravi, če gledamo te prizore iz, ki smo videli zdaj, ne, na Dobovi ali pa kjerkoli, to so bolj manj iste prizore, ki jih vidimo vse v tem Melilji, ki jih vidimo na Pantelleriji, ki jih vidimo na južnih obalah Sicilije. In to je pač recimo nek stalni problem Evropske unije, da je pač v svetu, ki v nasprotju recimo z nekim splošnim prepričanjem dejansko je globalno gledano bolj miren svet, kot je bil pred desetletji, je pa v bistvu večina vseh teh konfliktnih območij so se nabrali v okoli evropske periferije, ne? Se pravi Severna Afrika, Vzhodna Afrika, Bližnji vzhod. Ne?
ki so tudi v bistvu, marsikateri izmed teh področji so tudi področja izjemne revščine in v bistvu tudi rastočega srednjega razreda, se pravi, ne, to, kar smo opazovali, ljudje, ki imajo smartfone, ki tako dalje, ne, se pravi, ki imajo dovolj resursov, da poskušajo ta prehod v nek svet, pač, ki si lahko predstavljajo boljše življenje. Ne. In kar se je zgodilo v tem poletu, je nekaj, kar, ne, če ste malo spremljali situacijo, sploh ni bilo predvidljivo, mislim, ni bilo nepredvidljivo, ne, to so marsikateri strategiji že opozarjali. Ne. Da v bistvu je prišlo do konjunkture dveh različnih stvari. Na eni strani to se nabralo na milijone beguncev iz Sirije, ki živijo v nemogočih razmerah ali pa v zelo težkih razmerah v okoliških državah, ki imajo zelo, ki v bistvu lahko v te istih državah, sebi Sirci, ki so zdaj prišli v Libanon ali pa v Jordaniji, lahko gledajo v bistvu sosednji fenomen palestincev, ki tam že tri generacije živijo v podobnih razmerah, vedo, da se to zna zgoditi tudi njim, se pravi, da je ta prekarna situacija lahko dolgoročna in pač poskušajo, edino, kar jim ostane v tem, ne, se pravi, da poskušajo preboj v neko blagostanje, ki je zelo zraven. Ne. In ko smo recimo januarja, decembra, lani, se pravi približno pred natanko enim letom, ne, gledali, ko so se je zaostril, ne, po tej krizi, če se spomnite, ne, tej mrtvi na Pelerini in Siciliji, da se je postril nadzor na zahodnem Mediteranu, so tihotapske mreže v bistvu samo premaknile, to je ne, klasična logika popraševanja in ponudbe, ne, se pravi, oni so tudi biznismeni. Na vzhodnem Mediteranu se je nabralo ogromno ljudi, so dejansko celotno svojo infrastrukturo prenesli na ta vzhodni Mediteran in takrat, ne, poleti, ko je pač mogoče na nastanejši način prečkati morje, so pač začeli masovno te ljudi prevažati na nezaščiteno grško mejo. Ne. Prihali so pre Grčija, ne? Vemo tudi prej, kaj se je dogajalo na odnosu, se pravi, na relaciji Grčija-Evropska unija. Vemo poniženje, skozi katerega je mogla, politično poniženje, skozi katerega je mogla Grčija. Ne? Se pravi, predstava, da bo zdaj grška vlada kakorkoli prevzela nase večji breme odgovornosti, kot ga imajo, je bilo popolnoma absurdno. Oni imajo tudi, oni imajo že izpred let neko razsodbo Evropskega sodišča v Strasburgu, po katerem v trenutku, ko zapustijo migranti grško zemlje in grejo na območje, ki je izven Schengena in izven Evropske unije, nima oni več nobene odgovornosti, da jih prevzame nazaj. Torej, te ljudi so prihajali, iz Grče so začeli prihajati prek Balkana, ne? In v te številki razpote, ki smo jo delali čez poletje, ne? In je notranje zelo poučna kolumna Daniele Tamše, a ne, ki je pisala, kako se zbirajo te migranti in begunci v Beogradu, v Srbiji, ne, in, ampak takrat pri nas o tem se še sploh nič ne govorilo. A ne. In jaz se spomnim, v Budimpešti avgusta je bila že celotno mesto je bilo v bistvu prepravljeno za temi ljudmi na različnih Babilona, ne, različnih jezikov in bi rekel starostnih skupin in tako dalje, ljudje, ki so prihajali iz Srbije. In takrat se še vedno nič ne poročilo. Ne? V Sloveniji se je to v tem zelo malo vedlo. V polovici avgusta se nekako, ne? So te stvari prišle na plan. Kar pravim je, ne? Se pravi, tukaj so neke dosti globli problemi, za katerimi se evropski javnost ostane preprosto ne sooča. Lahko jaz nekaj vprašam zelo na tega očinja. Zakaj mešaš Afriko oziroma kar je, ne vem, Lampeduze, ja. Španije in to, ker dejansko Španija in Italija pač imajo azil za te ljudi, ne, in te ljudje dejansko tam ostanejo. Zdaj, ko pa te, ker so prišli, ta val, ki smo ga imeli zdaj Slovenija, vemo točno, koliko je dejansko ljudi zaprosilo za azil. So samo prečkali čez, niso ostali v Sloveniji. Tako da, od the point, ja, sej. Italija in Španija se soočajo dejansko, ne? Gotovo, absolutno. Pa niso postavili nobene mreže tam tehnično objere. Je, morajo vmes, ne. Ja, ne, absolutno, to je točno ta pojenta, ne. Ravno to je ta razlika, ne. Kako bi rekel,
prvič ljudje, ki so prihajali iz Severne Afrike v Italijo in v Španijo, so bili v manjši meri so prihajali iz Sirije. Ne? So bili v glavnem recimo iz Eritreje, iz teh kriznih območij, pa iz Afrike. Ne? Ravno zaradi tega, zakaj se je ta v bistvu že tako labilen, ta Fortress Europe, ne? Se pravi točno tako, ne? Zakaj se je, ta sistem je kot opozarjaš pravilno, je zelo, je šibek, ne? Je do neke točke iracionalen, ker v bistvu je zamišljeno okrog te logike, Evropa bo ščitila svoje zunanje meje in je popolnoma nevažno, kar se dogaja na drugi strani meje. Ne? In to je dolgoročno nevzdržno. In logično, prav zaradi tega, ker se je tukaj nabrala masa ljudi, a ne? Se pravi iz beguncev Sirije, je ta sistem, ki je bil že tako nevzdržan, ne? Ki ni bil narejen, tako kot večina evropskih inštitucij, da bi dejansko dolgoročno bil zdržen, je pač propadlo. Ne? Ja, in kar se je potem zgodilo, potem to najbolj žalostni del te zgodbe, ne? Da potem začneš iz Mačarsko, ki se je pripravljala na to že marca, z tem ne z, bi rekel, z pametnimi politikami, ampak z vladnimi plakati, s katerimi so strašili državljane pred tem vdorom ljudi, ne? Začelo se je točno to, kar se vedno dogaja, ne? Ko smo bili tudi v grški krizi. Vsaka država je začela reševati krizo parcialno, ne? In v trenutku, ko je postavila Mačarska tisti svoj berlinski zid, ki zgleda precej drugačno od naših breša, ne? Tam na meji med Vojvodino in Mačarsko, se je med vsemi odločevalci tukaj v regiji vzbudila neka velikanska panika, ker zdaj, ne? Sistem dublinski, se pravi, da morajo prišle, ki zahtevati azil v državi, v katere pridejo, se je popolnoma sesu iz upravičenih razlogov, ker je bil nesistemski, krivičen do perifernih držav in ker so vsi hoteli, no, sa zadnje, kdo bi pa hoče ostati v Mačarskem, ne, so hoteli vsi v Nemčijo. V trenutku, ko je Nemčija ta sistem prekinila, se pravi, je začela, ne, to je nesistemski način, kako potekajo stvari v Evropi. Moraš izsiliti neko spremembo, ki je nezakonita v bistvu, ne, da potem začne se pogajanje. Ne, potem se začne tako ampak, perverzno pogajanje. Mačarska postavila svoje žice in potem vse države tukaj so ostale v panike. Kdo pa zdaj tukaj ostal s temo maso ljudi, ki se... Ja, ma tukaj zdaj, če govorimo kar naprej o Fortress Europe, po drugi strani vidimo, da ni tak Fortress Europe, da ne, absolutno. Pride noter na eni strani, pa se tam sesuje, je Grčja, rešuje euro v Grči, taka majhna država, jim ne uspe rešiti evra, pride 100 tisoč ljudi, gre hoditi, se sesuva vse skupaj, velikanske, katastrofični scenariji, kaj bomo zdaj naredili, ne? Vprašanje, kakšna je ta Fortress Europe? Koliko močna je ta Evropa, da se sesuva lahko na tako majhnih zadevah, v bistvu? Mislim, da si pravilno povzel. Ja, nemogoče je hermetično zapreti en kontinent. Posebno pred prihodom ljudi. Fizično vemo, kaj bi to zahtevalo. Ampak, če govoriš ti o neki trdnjavi, ta trdnjava je zaprta, ne? To pa je v bistvu zelo odprto. In dejansko, po drugi strani, Schengen, ki je neki veliki sistem, ki zapira, je bil odprt, si šel čez travo, tam skozi lahko, ni bila žica, ni bila meje, ni bilo nič tam, ne? So te pregledali na menem prehodu, samo lahko si šel zraven in si prišel to velikansko trdnjavo v Evropo, ne? Torej, kako lahko govorimo o kakvi trdnjavi, to reče? Deloma, popustna. Ja, deloma je to zaradi tega, ker je vmes morje, ne? Ki smo pač sklepali, da tok pa tok ljudi ne bo prišlo skozi in dejansko tok in tok 10 tisoč ljudi dejansko ni prišlo skozi in je utonilo v morju. Ne? To je en od zaščitnih elementov te trdnjave, o kateri se ne govori veliko, ampak Schengen je terjal ogromno življenj na račun te zaščite. Druga stvar je pa to, da veliko teh ljudi je bilo zadržanih že v državah pred tem. Se pravi, Evropa je to mejno represijo v obliki ograj, v obliki zadrževanj ljudi v raznih begunskih taboriščih, deportacijskih domovih in tako naprej outsourcala obrobnim državam. Kar dela zdaj iz Turčja, na primer. Tudi. Tako, ne? In na nek način mislim, da je živela v neki ideji, da no, se vsi ti ljudje bojo že nekako, se, mislim, nikoli ni bil Schengen popolnoma zaprt, v smislu, da tudi
sicer demografsko to za Evropo ne bi bilo znosno, ker potrebuje, če nič drugega, njena ekonomija najstarejšega kontinenta na svetu pač novo delovno silo, ne? Ampak ta mora seveda prihajati pod njenimi pogoji. Zdaj, obstajalo je neko pričakovanje, da bojo ti ljudje pridno počakali v teh domovih, v teh taboriščih, možnosti za dobiti vize, da bi letel v Evropo ali pa da bi po kakršnikoli pač normalni, zdravorazumski, legalni poti prišli, ni obstajala, za vizum nisi mogel zaprositi, če, ne, razen če si riskiral življenje, šel čez morje in še vedno po Dublinski konvenciji bil potem prisiljen ostati v tisti ta prvi vukojebini, v katero si pač slučajno zabredal. Ne. Se pravi, to so bili ti naši zidovi doslej, to je bila žica Evrope, nismo jo rabili gledati, ne? In dejansko je bila to utopija. Kolikor dlje je trajala recimo sirska kriza, je to pomenilo, da ljudje, ki so čakali v Libanonu, v Jordaniji, v Turčiji, v zelo, zelo bednih razmerah, v teh taboriščih, oni so se seveda želeli vrniti nazaj v Sirijo, k svojemu normalnemu življenju. Ko je to traja, leto, dve, tri, štiri, in ko nič ne kaže, da se bo karkoli umirilo, in ko se hkrati sredstva za vzdrževanje teh taboriščih strani UNHCR zmanjšujejo in razmere postajajo slabše, medtem ko več ljudi prihaja, potem enostavno nimaš druge, kot da greš na to pot. In to je prebilo to šengensko mejo in v bistvu končno, kar se dogaja zdaj, v bistvu ni nič novega, samo da mora Evropa zdaj to represijo izvajati na svojih tleh. Mora sama izvajati. Potrebuje zdaj pač te Orbane in te Cerarje in kogarkoli že, da bojo te žice postavljali in bili oni heroji. Ampak tako vprašanje je tukaj zdaj, zakaj je Evropa sej vede obkrožena s temi vojnami? Ni obstajal plan, da se lahko to zgodi. Zakaj so si čudijo zdaj, če sta oba povedala, da je vse jasno in se vidi že dosti časa, so si dejansko za nalaz zatiskali oči, da ne bi dali signalov, da lahko pride več ljudi, ali kaj? Kakšna je? Zakaj se je tako nepripravljeno deluje vse skupaj? Oziroma, kot smo videli pri nas, je bilo zares nepripravljeno tudi, ne? Pa sej, mislim, da je še vedno nepripravljeno, kljub temu, da se je že toliko tega zgodilo, dejansko zdaj, če poslušaš pač poročilo, mislim, iz sestanka v vrhu Evrope, slišimo tako zelo neutralna, tehnicistična, pravna pojasnila, kako pač, ja, so se predstavniki držav strinjali, da mora Evropa zajeziti migrantski tok in tako, mislim, o tem se pogovarja, kakor da je treba eno pipo odmašiti v kopalnici zdaj, ne, in bojo oni že nekako to rešili, ne, se pravi, kljub temu, da je ta stvar šla že zelo daleč, še vedno obstaja ta ista utopična misel, da to se pa že nekako za nekimi tehničnimi sredstvi na nek način da rešiti, nekako bomo pa kar, bomo Turčiji dali malo več denarja, pa bojo oni to na nek način poštimali in mi to dojemamo v enem takem pravnem jeziku v resnici, da se vse to dogaja. V resnici pa to zgleda tako, da vojaki fizično ne pustijo ljudi se premikati, da jim postaviš ti žice, da jih zapreš v centre in tako naprej. Mislim, ali pa jih pustiš v tontu morju, ali pa katerokoli izmed drugih opcij. In to so še vedno tista sredstva, na katere se v tem trenutku Evropska unija zanaša, da bojo nekako rešili to krizo za nas. Torej, kaj je zdaj boljš? Kakšna je dejansko tvoja alternativa temu? Kaj lahko zdaj se naredi? Se odpre več Evrope, manj Evrope, močnejša nacionalna država, zapremo meje, odpremo meje, popolnoma. Kaj dejansko ti, ki si belijo glave in ne ve odgovora, kakšen odgovor bi jim ti podal, če bi te vprašali? Če bi bil jaz vladar sveta, veš, kaj bi naredil. Ja, mislim, seveda ni enoznačnega odgovora na to, ne? Ampak prvo, kar je treba, je nehat gojiti to fantazijo o tem, da bomo obvarovali Schengen. Ne? Pač, zelo utopično zveni to, ko skrajni levičari se deremo, treba odpreti meje, odprte meje za vse in tako naprej. Ne? Je nemogoče zahteva in seveda je, mislim, ta najbolj butastemu anarhistu jasno, da nikoli ne bo Nemčija rekla, no, mi smo se pa zdaj
usedli, pa smo se odločili, da bomo odprli meje za vse. No, seveda ta moment ne obstaja. Hkrati pa tudi zaprte meje v resnici, kot vidimo, ne obstajajo. Schengen že zdaj ne obstaja v tej obliki. Mej že dejansko ni. Dejansko so odprte v velikih delih sveta in kjer jih hočeš zapreti, moraš dejansko se poslužiti nehumanih sredstev in popolnoma militarizirati svojo državo in jo spraviti v neko izredno stanje, ki nikomor ni všeč. Ne? Se pravi, ta odprtost meja in to gibanje in to, kar se ima za zgoditi, ko se sprašujemo, kaj pa lahko naredimo, ja, kaj pa bomo, ja, to je tisto, kar se že dogaja in je neizogibno. Tok in tok ljudi bo prečkalo te meje in prišlo sem in si poskušalo ustvariti boljše življenje. Ali pa saj nekaj let preživeti tukaj, dokler se ne bojo mogli vrniti. Se pravi, iz naše strani, kaj lahko mi naredimo, je to, da pač poskrbimo, da ne pocrkajo na poti, pa da se zauzemamo za to, da naše države jim nudijo čim boljše bivanje tle. To je edina stvar, ki jo imamo dejansko na izbiro. Alternativa temu je grozljiva. Se pravi, jaz vidim vse te poskuse nadzora migracij kot nekaj zelo utopičnega. Ne? Mislim, dejansko ni možno tega početi brez neverjetne represije. Tako da naj se zgodijo. Nehajmo se pretvarjati, da se ne bojo zgodili in se začnemo ukvarjati s tem, pač kako lahko mi preuredimo naše sisteme tukaj, da bojo to sprejele. Luka? Več Evrope, manj Evrope? Več mej, manj mej? Več nacionalne države? Jaz mislim. Frontex, ja, ne? Mogoče celo ni tako težko, in to je največja tragika, se mi zdi vsega, ne? Da niti ni tako težko si zamisliti neko razumno rešitev, kaj bi mogli storiti zdaj. Problem je, da nimamo nobenega političnega sistema, kako bi to izvedli, a ne? Se pravi, recimo. Ne? Angela Merkel je rekla, bomo premislili, koliko ljudi bomo sprejeli, ne? Se pravi, Nemčija lahko se je ekonomsko pomogla, je pač država, ki ima neko svojo, kakorkoli, moralno breme in je videla, da ta sistem ne deluje in bo sprejela po novem, ne vem, 800 tisoč, milijon migrantov na naslednjem letu. Ne. Od te napovedi do danes nimamo ne načina, kako bodo te migranti prišli do Nemčije in posledica, rekel, simptom tega so potem pregravanje, ki so po eni strani bedna in zelo žalostna, po drugi strani razumljiva teh perifernih držav, ki se zdaj tukaj prerivajo, kdo bo zaprl meje tako, da če se bo kaj zgodilo, da bodo ostali v sosednji državi, ne, se pravi Mađarska ima tam svoj zid, zdaj prihajajo prek Slovenije, zdaj če ne bo Slovenija postavila svoje žice, če bo Slovenija postavila svoje žice, mogoče bodo po Slavoniji tam na neki točki milijon ljudi, če bo postavila, ne, se mogoče pravi, v Istro zaidejo, ne, zdaj tam ograje že. Taka prevezna igra, ne, v bistvu, periferne države sploh nimajo možnosti, da odločajo o politikah. Nemčija pač je naredila ukrep, ki je, kako bi rekel, sam po sebi, po mojem, edino nujen, ni pa predstavila nobenih načinov, kako se izvede. Ne? Zdaj, recimo globalno bi lahko rekli, ja, kar bi morali evropske narediti. Evropska unija bi se mogla zaverati, da enostavno preprosto bo morala prevzeti del bremena za te predvsem sirske begunce, zato, ker je enostavno preprosto situacija tam neuzdržna, ker je, mislim, 40% Jordanije, zdaj predstavljajo že, ali Libanonu predstavljajo sirski begunci, ne upoštevajo, da so tam še palestinski begunci, tako dalje. Ne, celotno območje Južne Turčije, ne, ima 2 milijona sirskih beguncev. Zdaj, del tega bremena bomo morala prevzeti, morala bi zahtevati od arabskih držav, Saudske Arabije, Katarija, Emiratov, Bahrejna, ki so med najbogatejšimi državi sveta in niso prevzeli enega samega begunca iz sosednjih držav. Ne? Je pa, ne, tako da je še malo bi rekel, da je pomagal pri kampanji Marine Le Pen, rekel, mislim, da je en izmed princov Saudski, da bodo pa financirali, da bodo zgradili kako mošejo, ne, v Nemčiji oziroma v Franciji. Ne? Zdaj, bi to bi lahko zahtevala, ne? Da se ta, bi rekel, begunsko breme bolj enakomerno razporedi. Znotraj Evrope bi mogel biti nek sistem kvot, ki bi te ljudi presporedil. Moral bi biti nek, vsaj, če ne centralen, pa vsaj skladen sistem
sprejemanja za, za azil, ker danes se ve, da če ti zaprosiš za azil v Nemčiji, je tam zelo, rekel, zelo rigorozen in pošten sistem in če si ga zaslužiš, ga boš dobil, če si ga ne zaslužiš, ga ne boš dobil. Če zaprosiš na Mačarskem, ne, mislim, to, ali pa sistem kvot malo po loterija, da postideš v Latvijo ali v Mačarsko, in že to, Slovenijo. In že to potem predstavlja celo vrsto vprašanj, se pravi, katere ljudi iz sirskih taborišč bomo sprejeli? Ali bomo tako, kar predlaga Cameron, mislim, da ima prav, ne, da, bi, da bi morala Evropska unija, ne mora kar reči, da bomo pa sprejeli milijon ljudi, ker to, potem to de facto zgleda. De facto zgleda, da potem si ti, ne vem, v Gaziantrepu ali pa v, v, v Beirutu, pridejo te mercenaries, ne, se pravi, ki, ki, ki po, zdaj po nizkih cenah, zdaj po zimi ne, po, le, po leti bodo že spet začeli prodajati pot v Evropo, ti kažejo slike, kako v Nemčiji sprejemajo, ne, te oderejo za denarjem, ne, in potem dejansko pridejo samo tisti, ki se lahko privoščijo, mislim, je to krivičen sistem, ne, pravi, v nekem idealnem svetu bi mogel biti nek sistem, da bi Evropska unija rekla, ok, bomo prevzeli svojo kvoto, bomo mi pomagali tudi pri selekciji teh beguncev, ne, ampak kdo bo to odločil, a ne? Ja, ampak čakaj, Evropska unija, Evropska unija kot nek, nek sistem ja. Političnega delovanja ne obstaja. Ne? To kot ni obstajala prešovano grška kriza. No, no, sej, sej ker to, ni kogar, to, ki, bi, ki bi moral ja, lahko, ki bi imel odgovornost, ki bi imel pravzapor tudi mandat, da razmišlja o kar je dobro za Evropsko unijo kot celoti. Bi se strinjal do neke mere, ampak nekaj je tudi treba najprej se mi zdi razčistiti, ko se pogovarjamo o tem, o tej delitvi bremena. Ne? Evropa praktično ni prevzela, mislim, je prevzela zelo, zelo majhen košček bremena skrbi za begunce v, v svetu. Ne? 86% ljudi, ki so bili pregnani od domov, so na globalnem jugu. Ne? Večinoma za njih skrbijo najrevnejše ali pa saj zelo sesute in nestabilne države. In v tem primeru se Evropa obnaša še vedno kot, da zdaj pa je na nas padlo to strašansko breme. Beli človek celo zgodovino mora reševati, ne, pač situacijo, ne. In ja, kaj pač mo, no, bomo pa teh 800 tisoč nekak si razporedili, ne, se izmer smo znali skup stopiti, ko je bila kriza, ne, pa bomo, ne. Mislim, to ta narativa se mi zdi, da je na nek način zavajajoča. Pač prvič, nima Evropa, za Evropo to ne predstavlja niti velikanski demografski problem, niti ne predstavlja velikanski finančni problem. Ne. Niti približno proporcionalno breme ne nosi pri reševanju globalne begunske krize. Ne. Se pravi, vse te stvari je treba najprej, se mi zdi, postaviti na stran, preden se pogovarjamo pač o, o humanih rešitvah in tako naprej. Jasno je tudi to, da vsaki oblasti v Evropi, od vsake države, bo bilo v interesu, da bo to število čim manjše. In to pomeni, da bomo imeli v vsakem primeru kvotne sisteme, ki bojo nepravični zakone, kot je, mislim, kot je že Ženevska konvencija, ki v bistvu odloča o tem, kdo je begunec in kdo ne, je dejansko zelo zastarel dokument, ki niti približno ne more naslavljati sedanje dogajanje v svetu. Se pravi, računati na to, da bomo v zdajšnji konstelaciji političnih sil v Evropi na neki sistemski način to pravično rešili in prevzeli naš del bremena in da se bo to nekako izšlo, jaz se bojim, da se ne bo. Ne. Verjamem, da je to ta logično razmišljanje, da to je to, kar bi bilo treba narediti, ampak treba je upoštevati to, da to ni možno narediti. Ne. In druga stvar, o kateri se pogosto sprašujem, veliko je zdaj govor o tem, da rešilo bo to situacijo, valjda Nemčija ne more vse sprejeti, ne. Bomo imeli kvotni sistem, pa jih bomo prerasporedili. Ne. Pa ekonomske migrante bomo poslali nazaj, pa nekak se bo pač išlo. Ne? In spet se nam na papirju zdi to vse, vse fajn. Ne? To niso žaklji krompirja, ne? To so ljudje. In vsak od nas, ko bi bil pregnano doma, ko bi mogel nekam iti in bi pristal zdaj v enem mestu v Idaho, imel bi pa žlahto v Chicago, bi pač zlepa pa zgrda našel pot v Chicago. Da bi hotel v Idaho ostati, bi te nekdo mogel za silo tam zadržati. Ne? In če imamo
ta sistem v Evropski uniji, da nekateri ljudje ne morejo po svoji izbiri potovati znotraj Schengena, medtem ko drugi avtohtoni prebivalci za eno drugo, z enimi drugimi papiri ali pa eno drugo barvo kože pa lahko to počnejo, to pomeni, da mi v Evropi uvajamo neke vrste apartheid. Ne? Imamo dvotirni sistem pač. Imamo ljudi, ki tukaj živijo, delajo, prispevajo k naši družbi na kakršen koli način že, nikoli pa ne bojo imeli enakih pravic in dejansko bodo pač neke institucije, se pravi, tako fantastično sposobne in pravične vlade, kot je naša, odmerjale njim, kje lahko živijo. Ne? Zdaj pač kdorkoli od nas si lahko predstavlja, da bi bil postavljen v tej poziciji, mislim, da pač to ne bi bilo vzdržno. Ne? Se pravi, ponovno govorimo o ukrepih, ki ne rešujejo situacije, ki ne dolgoročno ne gradijo ene Evrope, kateri bi si kdorkoli od nas želel živeti. Ne? Se pravi, čeprav se rešitev sistemsko predstavlja kot enostavna, workable v resnici ni. In jaz verjamem, da bojo vlade poskušale iti po tej poti, ampak mislim, da je treba temu nasprotovati na nek način, da je treba zahtevati več, kakorkoli že obrnemo. Ne? Mislim, enostavno ne bo moglo iti na ta način. Drugo pa tudi, mislim, vidi se, koliko visoko stopno utopičnega razmišljanja in vere v ta nek pravni sistem imamo. V smislu, kaj se je zgodilo zdaj, ko smo rekli, ja, bomo pa srce spuščali naprej, ko so res bogi, oni ostali naj grejo pa nazaj. Ne? Kaj je nastalo na meji? Ne? Pač, mislim, popoln kaos. Mislim, v praksi to spet zgleda tako, da ko imaš ti enega Pakistanca v gruči Afganistancev in Sircev in se on sreča z slovenskim policajem na meji in ta slovenski policaj ima pooblastila, da zdaj on mora razrešiti, a je ta gospod iz Bangladeša in ali mu po ženevski konvenciji pripada možnost, da vstopi v to državo ali ne in se morata v svoji super angleščini en in drug zdaj zmeniti o tem, koliko zdaj velja v tem primeru ženevska konvencija pač in ko je to v gužvi 5000 ljudi, pač ne, to se enostavno ne zgodi, do tega momenta ne pride, kogarkoli izločaš ga, mu po vsej verjetni delaš katastrofalno krivico. Tudi če ga izločaš po pravici in kao po ženevski konvenciji mu ne pripada, da bi on smel čez mejo. Kaj pa potem? A dejansko bo Slovenija tega človeka nazaj v Bangladeš poslala? Mislim, 160 Maročanov smo zadržali, zato ker oni pa res niso bogi, pa res mislim to pa ne, tle pa moramo mejo potegniti, ne. A ja, Hrvati jih ne bojo vzeli nazaj, ja, dejte jih v Postojno zdelali v mesto, da vidimo, ko bomo eno noč so v Postojni, potlej pa na hiter, dejte fante hiter naprej v Avstrijo, ne. Pač, zakaj? Zato, ker druge rešitve ni, ker pač Slovenija ne bo te ljudi poslala nazaj z violom v Maroko, tudi nima pooblastil, da to počne, tudi Maroko jih ne bi sprejel in zdaj govoriti o tem, da bomo z milijon ljudi na ta način po nekem pravičnem sistemu razvozili nazaj tam, kjer so prišli, pa se poskušali okoristiti z našo dobrohotnostjo, ne? To je fikcija, do tega ne bo prišlo, pač ljudje, ki so prišli zdaj na mejo, se ne bojo obrnili nazaj. Ena stvar, ki je bila že parkrat izpostavljena, ko reče Angela, pridite milijon ljudi sem. Vsi laufe, tega ni nikoli rekla, drugače. Ni rekla, ne, ampak tako pač. V tistih milijon je enostavno prišlo, pa soočeno ja. S tem, da ali jih je treba zdaj ali ja, pobiti, ampak, ali pa... Ampak zdaj tukaj te države na meji, ne, se bojijo, delajo ograje, ne vejo kaj, ampak kaj se noben noče tam ostati, vsi hoče iti v Nemčijo, ne. A zdaj v bistvu to je tako že trditev, ne vprašanje. Ni torej v bistvu kaj Nemčija hoče imeti, to je tak... boj čez ovire, da ti moraš toliko preskakati, da priješ do Nemčije, da si fit ali kaj, ali da si ponižen, da priješ do Nemčije. Zakaj dejansko enostavno ne v Grči, na ambasadi, dobijo, se zmenijo vse, dobijo azilski list in tisti, ki imajo denar, grejo z vlakom direktno v Nemčijo. Zakaj morajo hoditi, zakaj jih ne pustijo rabiti svojega denarja, zakaj je ta tek čez ovire tukaj potreben vmes? Ja. Jaz imam svojo teorijo, drugače glede tega, ne zanima, kaj bo Luka povedal. Ja, to je ravno simptom tega, ne? Se pravi, da problem, ki bi se ga moglo rešiti
ki je, kako bi rekel, ki itak je nerešljiv, ampak večina, tako vsi problemi človeški so nerešljivi. Ne? Problem, politika ni, da rešuje človeške probleme, da jih nekako menedžiranih in jih dela kolikor toliko raznostne. Ne? Ampak bi rekel, vzdržen, lahko postane vzdržen samo, če se rešuje na evropski ravni. Ne? In v končni fazi Evropska unija ima tudi svoje interese in njena naloga ni, da je v bistvu da je azilni dom za bi rekel, vse krize, ki se ga dogajajo okrog nje. Ne? Evropska unija je oziroma bi morala biti neka politična sila z neka tudi svojimi geostrateškimi interesi. Ne? In te geostrateški interesi so drugačni od ameriških, drugačni od ruskih in v prvi vrsti bi morali biti, da zagotovi, da pač je okrog njenih mejačin večji kordon miru in neke spodobne prosperitete, da je ta prehajanje migrantsko, ki je, ja, bi rekel, logično in samo nadaljevalo, toliko vzdržno, da ne proizvajajo se teh absurdov. A ne? Zakaj pol naprej Libijo se razsolje zaradi tega? Zdaj pa vprašanje, glavni problem tukaj, da Evropska unija sploh nima svoje zunanje politike. Ne? Recimo, predstavljamo si, ok, Amerika ima neke svoje interese v Bližnjem vzhodu, lahko so, bi rekel, legitimni, lahko niso legitimni, ampak vedno gleda tako, a ne, kot vsaka država, da poskrbi za svoje interese. Ne? Zdaj, v primeru, če bi recimo se neka krizno območje dogajalo, ne vem, v Srednji Ameriki ali kaj dalje, da bi bila nekaj primerljivega, se pravi, v Ameriki, in da bi recimo na južni strani tega križnega območja Brazilija, Kolumbija, kakorkoli, zaprle svoje meje, ne sprejemale begunce iz, bi rekel, srednjoameriškega križnega območja, bi Amerika imela svoje, bi rekel, bi imela vzvode, da bi prisilila te države, da sprejme svoje kvota. Ne? Tukaj govorim recimo že spet o Saudski Arabiji, Kataru in tako dalje in Arabskih Emiratih, ki niso sprejeli niti enega begunca. In to, Evropa pa nima nobenega vpliva na te države, da bi sprejeli svoje delo odgovornosti. Ne? In to mogoče, kako bi rekel, ja, mogoče zgleda cinično, ampak Evropa, kako bi rekel, mislim, da tudi eno osnovno pravilo etike, da, kako bi rekel, ja, obstaja velikanska razlika med etično odgovornostjo, če se nekaj dogaja, bom rekel tako na tvojem pragu, ali pa če se že enkrat zgodi, ne, če imaš ljudi tukaj, ali pa če se to dogaja nekje v nekem drugem geografskem območju sredi Afrike, kjer dejansko prvič ne moreš niti posegati, drugič, ne moreš tega reševati. Tukaj je neka druga etična razsežnost. Etika je vedno etika bližina. Ne? Torej, Luka, zakaj je tek čez ovire to vprašanje, ne, če si odgovoril? Zato, ker ni enotna evropska politika glede teh vprašanj. Ker je enotna evropska politika in se ta problem rešuje na enak način, kot se je reševal grški problem. Spravi, za parcialnimi interesi, s tem, da se vedno počaka, da postane stvar tako neuzdržna, da nekako je treba rešiti, a ne? In da potem se vse stvari začnejo reševati na ta način, z načinom izseljevanja, a ne? Se pravi, Mačarska bo postavila tukaj zid, bo začela v bistvu mobilizirati svojo lastno javnost, da bo vlada s tem imela, rekel, da se bo lahko predstavila kot branik proti neodgovorni, multikulturni, liberalni Nemčiji, s tem v bistvu gradi svoje pogajalske moč na srečanju držav Schengena, Nemčija da en enostranski ukrep, ki že spet reče, s katerim se že spet dela nek moralni ugled, mi smo pač razsvetljenski in bomo sprejeli begunce in dejansko je potem posledica tega, da je ta perverzni tek čez ovire, ki ustvarja meje sredi neke absurdne proksi ovire sredi same Evropske unije, zbravi, ta sistem ne deluje, ne? In ne deluje, zato ker ni bil narejen, enako kot ekonomski sistem, enako kot fiskalni sistem, ni bil narejen za to, da bi politično reševal probleme, da bi se politično soočil s krizami, da bi neko stvar na neki širši globalni ravni poskušal rešiti, da bi lahko sploh debatirali o teh stvareh. Tvoja teorija?
Ja, mislim, dejansko ne smemo sploh računati na to, da obstaja nek racionalen ustroj pač Evropske unije oziroma katerekoli politike. Ne? Mi, mislim, da ne smemo razmišljati kot politiki v tem pogledu, ne? Če hočemo kaj razumeti. Ne? Mislim, ja, do tega teka čez over je sigurno prišlo tako, kot je Luka rekel, zaradi izredno slabega in neusklajenega sistema, ki potrebuje krizo za to, da se začne s čem ukvarjati. Hkrati pa mislim, da na nekem nivoju obstaja tudi interes, ko seveda ni, da se z begunci dogaja to, kar se jim dogaja. Seveda toliko in toliko ljudi bo prišlo v Evropo in seveda to je vsem v Evropi jasno. Ne? Se pa znotraj tega dogaja nekaj. Oni niso in ne bojo enakovredni državljani ostalim prebivalcem Evrope. Ne? In to se vidi že skozi način, kako so tretirani, ko prečkajo naše države. Ne? Tako pač ne ravnamo z drugimi prebivalci Evropske unije. Nezaslišano je, ne moramo si misliti, da bi imeli 5000 Francozov za ograjo na Blatnem polju, na Rigoncah, pač ko bi tam 12 ur čakal brez hrane in vode. Ne? Pač to ne obstaja. Se pravi, ustvari se ta slika drugega, s katerim je dovoljeno na ta način ravnati. In niti ni važno, ali je on inženir, doktor, znanstvenik, mogoče bi lahko jutri začel delati v Siemensu. Nima veze. On bo šel čez ta postopek, on bo gnil v tem azilantskem domu, mogoče leta, ne? Mogoče ne bo mogel pripeljati družine, čeprav bo imel vse zakonske pravice, da bi to lahko mu pripadalo, in bo pristal v tem bazenu tej armadi rezervne delovne sile, ki na nek način je odlično pogajalsko pozicijo postavi za delodajalce oziroma lastnike kapitala. Ne? V Nemčiji je zdaj vprašanje, kaj narediti, a ukinemo minimalno plačo, če hočemo zdaj sprejeti toliko in toliko beguncev. Ne? Se pravi, nenadoma so nemški delavci tisti, ki so na udaru. Ne? Vidite, vi se boste mogli odpovedati nekim svojim minimalno zagotovljenim pravicam, pa ne, da se jim nemški delavci že skozi zadnje desetletje niso številnim. Ne? Skratka, ta ponižen, brezpraven delavec iz Bližnjega vzhoda, tudi če je izobražen in zelo sposoben, dejansko pride zelo prav v teh pogajanjih. Ne govorim tukaj, da gre za roto, da je nekdo splaniral, da bi do tega prišlo, ampak je kriza, ki pride prav na nek način. Če lahko instrumentaliziraš te ljudi, potem pač jih. No, po eni strani imamo to prihajanje različnih ljudi, imamo Nemčijo kot to, ki sprejema, oziroma ki je izkazuje dobrodošlico. Na drugi strani imamo pa Francijo kot državo, kot tisto državo, ki izhaja ta ideja Evropske unije in tega združevanja in tega, ki dobi na zagon seveda v trenutku enega terorističnega napada, ko Hollande reče, mi smo v vojni. Torej, ko državljani Evropske unije napadejo iz Brusla in Pariza, postrelijo v Parizu, on reče, mi smo v vojni in gre bombardirati Sirijo. Zdaj, tukaj že spet je malo preveč za moje, nekako ne razumem, jaz ne vem, je ta previsoka logika za mene, ker nekako mi ne deluje, kako gre to skupaj. Ne? In še vedno čakam na odgovor, ki ga nisem dobil, zanima, ma s kom smo mi v vojni? Oziroma prvo, a mi smo v vojni, bi vprašal? A mi smo v vojni? Zdaj, ker je rekel Hollande, da mi smo v vojni. In s kom sploh, za Boga, smo v vojni? Da, mi smo v vojni. Ne? Mislim, Slovenija je pristopila zraven in podprla Francijo v tem. Vprašanje, če Slovenija že ve v bistvu točno s kom je v vojni. Nazadnje, kar sem gledal Twitter slovenske vojske, smo ene ljudi poslali v Mali, da razbremenijo francoske vojake, ki grejo zdaj pač na drug teren in pomagamo uriti malijske vojake. Ne? Tako recimo mi prispevamo v tem trenutku k varnosti proti terorizmu v Evropi. Ne? Se pravi, s kom smo v vojni? Kdo je
subjekt, kaj je to, človek, predmet, kaj je to? Zanimivo je, zaradi tega, ker ti ljudje, ki so pač izvedli te teroristične napade, so Francozi in Belgijci pač rojeni z evropskim državljanstvom. Ne? Se pravi, malo bizarno je zdaj spuščati bombe na nekaj tisoč kilometrov oddaljene vasi v Siriji. Na civiliste še. Ja, se pravi, ta povezava je res zelo abstraktna in jo je težko razumeti, po kakšnem ključu se bo terorizem v Evropi zmanjšal zaradi katerega kol od teh posegov. Hkrati je težko točno razumeti, na kakšen način se bo s temi posegi ustavilo nasilje na Bližnjem vzhodu. Ne. In še najbolj težko je pa razumeti, kaj za vraga bo k temu pripomogla Slovenija in kako bo tukaj pač, mislim, Slovenija pa ni glih najbolj, ko bi rekel, visoko na seznamu teh držav, ki bi bile na udaru pred islamskimi fundamentalisti. Ne? Čeprav nekateri mediji bi nam dal verjeti drugače. Kljub samo pa, mislim, je ta vstop v to vojno izredno iracionalen, kakorkoli ga obrneš. Jaz razumem tvojo zmedenost, ker jaz sem enako zmeden. Torej, nekaj, ne vem, Američani so bili vse v vojni proti pojmu, ne? Oni so imajo vojno proti drogam, proti terorizmu, imajo neke pojme, ki se borijo proti. Ne? Tukaj pa dejansko sem prišel do neke točke, da niti pojma. Smo samo v vojni, tako da torej ne veš, s kom smo v vojni. Luka, bi nam ti znal pomagati, s kom smo mi v vojni? Z veseljem. V vojni z veseljem smo. Jaz mislim, da je to po eni strani stvar čistega marketinga, namreč gre za vprašanje, da po eni strani je treba, po eni strani hotel Holanda oziroma francoska oblast, da pač jasen signal ukrepanja proti islamski državi, proti drugi strani ni hotela prepoznati kot kakršnekoli subjekta. Ne? Ampak državljani Evropske unije so napadali. Kaj ima veze to? Če primeraš ta dva napada. Ne? Se pravi napad, ki je bil januarja na Charlie Hebdo in tak se je zgodil zdaj pred dvema, koliko je zdaj, trema tednama, en mesec, 13. je bilo, ne? Na petek 13. Že ta simbolika, ne? V bistvu, priča marsikaj o postmoderni ideologiji teh ljudi. Gre v bistvu za dva, logika teh napadov je zelo drugačna. Ne? Po eni strani imaš, prvi napad je racionalen napad. Ne? Se pravi, ga je mogoče razložiti skozi neko racionalno logiko. Ne? Se pravi, imaš nek vir sovraštva, ne? Se pravi, nek medij, ki ga radikalni muslimani sovražijo, pa verni muslimani sovražijo, zato ker žali preroka in blasfemijo. In imaš potem neko skupino ljudi, ki maščujejo preroka. Ne? Se pravi, in to stvar je klasična, v bistvu, klasična teroristična strategija. Ustvariš zmero, ustvariš, bi rekel, to nelagodje, ne? Se pravi, po eni strani, če si ti verni musliman in miroljuben francoski državljan, ampak istočasno ti je všeč, da nekdo maščeval preroka, se pravi, ustvariš to čudno sliko, bi rekel, psihološkega nelagodja, ki jo poznamo, v bistvu, ki je zgodba terorizma, kako ga poznamo tudi iz 70-ih let v Evropi in je klasična zgodba. Medtem ko to, kar se je zgodilo petek 13. je pa nekaj popolnoma druge, ne? Je pa v bistvu akt nekega, bi rekel, popolnoma slepega terorizma, ki na prvi pogled nima nobene logike. Ne? Se pravi, tudi v bistvu dosti težega je z neko islamsko teologijo opravičiti. Ne? Znotraj islamske teologije, dejansko, koliko poznam, niti ni tako težko opravičiti tega prvega napada. Ne? Se pravi, ker umor nedolžnega človeka je v islamu vedno greh. Ampak nekdo, ki je žal preroka, ni nedolžena. Ne? Zdaj, lahko igraš na te igre in ustvariš neko nelagodje, ne? Zdaj, ki služi radikalizaciji muslimanskih skupnosti. To je pa nekaj popolnoma drugega. Ne? Ampak ne, tako, ko smo videli, ne, da je eden izmed teroristov prišel na prizorišče za sirskim potnim listom, ne? Mimo grede. Mi smo kupili tako neumno zgodbo celo, smo se jo demantirali.
Kako lahko verjamemo v to zgodbo? Ne. To je ful pomemben del. Ne, seveda, logično ne bo. Ti si napadel na to. Kako? Izobražen človek tudi pade na tako finto. Katero finto? Da pač stirski potni list ima nekdo tako skozi. Ne. Poslušaj, da te to razložim. Je bilo logično od prvega trenutka dalje, da je to podpis. A ne? Da, jasno je to cinični podpis, ker mimo grede, a ne? Podpis Francije ali njih? Ne, podpis teroristov. Ena izmed prvih stvari, ki jih recimo aktivisti, ki prihajajo iz ostalih islamskih, torej muslimanskih držav ali pa tudi iz Evrope, pač na območje, ki jih ima pod kontrolo kalifat oziroma islamska država, in to lahko vidiš na YouTubeu, je, da zažgejo svoje potne liste. Ker kalifat je ravno kalifat zato, ker ne priznava sistema držav. A ne? To, da nekdo pride s potnim listom, se pravi nekaj, kar je od hudiča, je zelo očitno instrumentalno dejanje, ki ima dva namena. Po eni strani se ti po vzhodni Evropi valijo kolone beguncu z vsem tem, v bistvu, ne, to logiko pač, ki jo poznamo, ne, se pravi histerije medijske, dehumanizacije ljudi, ki je del, bi rekel, ki je žal del v bistvu vsake operacije države, ne, to poznamo že od Foucaulta, ne. In seveda ustvariš neko tenzijo, ne, se pravi, daš karto vsem tem populističnim in šovinističnim skupinam, da v bistvu kanalizirajo svoje sovraštvo na begunce in s tem ustvariš na tanko istorijo radikalizacije. To je ena strategija, ne. In druga strategija je pa to zelo jasen podpis. A ne? Mi smo vas napadli, mi smo prišli iz Sirije, kar namreč kaj je to? Ne? Islamska država, oziroma kakorkoli hočemo imenovati, je zelo, bi rekel, zelo konkreten subjekt. Oni imajo zelo specifično, ne smemo se slepiti, ne? Da je to zgolj pač neka skupina radikalcev. Oni imajo zelo specifično mesijansko, eskatološko vizijo sveta. Oni so recimo, to je poročil The New Republic v prejšnjem letu, oni so se pol leta trudili, da bi osvojili nek popolnoma nepomembno vas sredi Sirije, vložili ogromnega nepomembnega napora. Zakaj? Zato, ker tista vas v eskatološki tradiciji islama velja za mesto, kjer bo potekala bitka pred koncem sveta. Beri, to je najbolj zabavno, ne? Mislim, oni imajo tako propagando na Twitterju, jaz berem tisto njihov časopis, ki je res fascinantno branje, ne? Nekako je že, jaz se ne spomnim točno. In tam oni opisuje svojo teologijo, ne? Oni imajo to eskatološko idejo Rima, a ne? Se pravi, kot krščanski držav, kot krščanskega zahoda, proti katerem je zdaj novi kalifat se mora boriti. A ne? To ni dožna ideologija. In ko so oni razglasili kalifat, kaj je bila klasična naloga kalifata? Klasična naloga kalifata je, da se širi. A ne? To je njegova primarna naloga. Se pravi, to je neka, ok, je skupina norcev, ki nimajo dovolj resursov, ampak to je nekaj primerljivega z Pol Potom v Kambodži. Ne? Se pravi, to je nek sistem, ki ni tako, bi rekel, cinično racionalen, kot je bil recimo ta klasični terorizem, ne? Se pravi, ki je izhajal iz muslimanske bratovščine. Sej, mene zanima odziv tukaj. Govorimo o Evropi, ne govorimo o ISIS-u. Mene zanima, zakaj padejo vsi na isto finto, če je finta? Finta, kot je na smislu? Ja, kako, če je to logično, da bo naredil zaradi tega, da ja. Se bo strah pršil, zakaj potem še, zakaj reče Olon, da smo v vojni, zakaj ne reče, fuck you, mi nismo nobeni v vojni, bi bomo šli, dali te, popili, bomo vzeli vse te, geto ven in se ne bomo ukvarjali z ISIS-om. Zakaj pade na to? Zakaj pusti, zakaj se vsi pustijo na finto? Jaz mislim, da, kako bi rekel, da bo do nekega napada prišlo, je bilo jasno, ker že vsakdo, ki bere ta parafernalijo, ki jo proizvajajo za zahodno javnost, spravi, te napadi na Rim, ne, najprej Pariz, potem bo Rim, ne, karkoli že to pomeni, je bil napovedan že mesece pred tem. Ne. Problem te skupine, kako deluje, mehanizem logike po kateri funkcionira je tak, da se bodo ti napadi v vsakem primeru nadaljevali. Oni ne bodo odnehali. Oni hočejo,
da pride Rim na to, na to mesto in da se tam zgodi konec sveta. Zdaj, bitka pred koncem sveta. Zdaj, ali je strateško res smotrno odgovoriti na to vojaško ali ne, jaz ne vem, ti ne veš, nihče ne ve, ker nimamo podatku. Mi nimamo ne strateških, ne varnostnih, ne kakršnih koli informacij, ki jih ima francosko ministrstvo vojno ali pa CIA ali pa kakorkoli. Ne. Zelo verjetno pa je, da neka torej uničenje te tvorbe bo potrebno. In to je na nek način se strinja, to je velikanska tragedija, ker način, kako se bo to naredilo, je popolna neznanka. Nihče ne ve, kako. Jaz bi sem pokomentiral to, meni se zdi, da zakaj Evropa pade na finto in se gre to kozmično vojno in tako naprej, če je jasno, da je na tek. Ne? Jaz mislim, da to evropskim oblastem velikemu kosu njih zelo ustreza, ne? Ker dejansko pač stanje, ki ga lahko Hollande zdaj vzpostavila v Franciji zaradi tega, ker je v vojni z islamsko državo, mislim, to je, ko bi rekel, moč, ki si jo lahko vsak oblastnik le želi, ne? Na nek način. Mislim, to je evropski 11. september v tem pogledu, da dejansko se spravi celoten kontinent v izredno stanje in ok, zdaj pa imamo civilna družba, da smo čist tih in čist primeru in na nek način se zgodi tukaj en politični mir. Ne, imamo en konsens na nek način, kjer ok, zdaj bomo pa vsi tiho, zato ker zdaj je pa res grožnja. Ne? In dejansko, če dobiš neki tazga na pladno, jaz ne vem, jaz kot premier bi to izkoristil, ne? Zato je pač lukna, da lahko marsikaj postoriš, kar bi bilo v siceršnjih situacijah težko narediti. In tudi na to bi opozoril, mogoče ni samo islamska država tista, ki dejansko je v kozmični vojni in ki verjame v to. Ne? Če bereš slovenske medije, ki nimajo z islamsko vojno nobene veze, ja, jaz imam feeling, kot da smo mi v kozmični vojni z tem kalifatom. Ne? Če pač dejansko živimo v tem filmu, uživeli smo se v njega in tudi naše vlade morajo reagirati na to kolektivno psiho, v katero smo se uživeli. Se pravi, Hollande, tudi če osebno ne bi hotel, mora odreagirati za voljo tega, po čemer hrepeni velik del Francozov. Ne? Se pravi, pač, da bi on v tem trenutku ne odreagiral kot mačo in rekel, evo, brez premisleka, brez da sploh karkoli vemo, zakaj se gre, gremo zdaj, da takoj bombardirati neki nekam. Ne? Pač, ja, to enostavno mora narediti tudi med drugim zaradi tega, da ne bo že res po jutrišnjem Le Penova na njegovem mestu. Ne? Se pravi, ljudje očitno si želijo biti badass, pa se boriti s tistim nekim zlobnim kozmičnim hudobcem tam na drugi strani tistega zidu. Ne? In je to neka dinamika, na katero mislim, da smo se kar navadali in uživeli v njo in v bistvu so oblikuje naše politike že kar nekaj časa. Se pravi, nismo mi v tem, kako bi rekel, miselnem procesu ne upleteni v to. Ne moremo ne pasti na finto, ker je tudi naša finta, je ugrajena v naš sistem diplomatskega dela za preostalim svetom. Kaj eno kratko vprašanje tukaj glede strahu. Jaz kar vidim pri vseh teh migracijah, ki se dogajajo, je ključen strah ne pred ljudmi na splošno, ampak pred islamom, da bo zdaj islam nas zasedil. Naprimer, tukaj na sejmu tudi imamo Koran, ne, ki nismo prodali niti enega izvoda, in vsak, ki pride mimo, ne, reče, a to bo edina knjiga zdaj. Že imate, to bo zdaj v osnovni šoli. To boste videli, bo vse ostalo prepovedali. In potem rečem, ja, bote avantgarda, kupte, no, ben si ne upati. Zdaj, kaj je ta, ko bi rekel, upravičen, neupravičen strah? Je se Evropa brani res kot krščanska proti islamu v bistvu? Je ta islam res tisti tujek Evrope? Ta drugost Evrope, ki jo mora imeti Evropa, da se konstituira kot Evropa, ta strah bo vedno, v bistvu, a gradimo na tem strahu samo Evropo? Tukaj. Deloma sigurno. Ne? Mislim, ne moreš imeti identitete, nacionalne identitete,
predvsem, če nimaš nekega drugega, na podlagi katerega bi to identiteto gradil. Se pravi, absolutno tukaj islam služi tej nalogi zgodovinsko gledano že zelo dolgo. Ne? Mislim, pač konstruiramo tega drugega. Meni je ful fascinantno gledati reprezentacijo ne vem, arabskega moškega ali pa arabske ženske, tako v medijih ali pa v popularnih medijih, recimo vsa desetletja doslej, ko nismo res dejansko imeli popolnoma nobenega stika z njimi, v kakšni vlogi smo videli kakega arabca na naših ekranih. Če bil v filmu, je bil vedno izključno terorist. Nobene druge vloge ni preprosto za te. Mislim, ti ne moreš biti več plastna oseba z mislim, nekimi premisleki v življenju, z nekimi drugimi ambicijami, razen to, da boš Božje ime maščeval. Ne? To je de facto definicija, ki so naša medijska struktura dala milijardi in pol ljudem na svetu. Ne? In se ne smemo čuditi, da zdaj, ko fizično vidimo te ljudi na naših tleh, je naša prva reakcija ta strah. Je na nek način sistemsko ugrajen v nas in oblikuje to, kar mi smo. Mi nismo, karkoli že smo, nismo to, kar so oni, karkoli že oni so. Luka, se treba bati islama. Nas bo pojedel. Kaj, ta strah je upravičen. Torej, niti da taknem se Korana, da ne bomo postali muslimani, ali kako? Ne, mislim, da te bojazni ni, ne? Moram reči, da tudi mene v precejšnji meri presenetilo, kako je v bistvu to sovraštvo, nelagodje, fascinacija nad islamom postala zelo pomembna tema tudi v Sloveniji, ker dejansko neka izkušnja zlasti s tem, bi rekel, arabskim islamom ali pa islamom iz bolj tradicionalnih okolji sploh nimamo. A ne? To se je, mislim, da je dobro pokazalo v tej zgodbi glede burke, a ne? Se pravi, nek imaginari tega nekega nasilnega sveta, ki brbota pred našimi vrati in hoče noter. Nedvomno. Mislim pa, da vendarle na evropski ravni, mislim, da če gledamo recimo evropsko elito, ne, in ko mislim elito, ne mislim samo politična elita, ampak tudi medijsko, intelektualno in tako dalje, mislim, da je tukaj strah večplasten. Ne? Ni toliko strah proti islamu, ni toliko v bistvu izgradnje evropske identitete proti islamu. To je bolj, bi rekel, populistična reakcija, medtem ko pa v elitah vidim predvsem strah pred tem, da bi mislim, da je glavni problem, ki se ga bojimo v Evropi, problem getoizacije in neintegriranih skupnosti. Ne? To je nekako postal zdaj, bolj kot vprašanje same vere in bolj kot vprašanje islama, je postala zdaj tista tema, pereča tema Evrope. Ne? Se pravi, emigracija, v bistvu razpad družbe v fragmentirane skupine. In to, če gledamo dejansko od Amerike do Evrope, to postaja velika tema, ne? Od Donalda Trumpa v Ameriki, ki zdaj na primarnih volitvah v bistvu na tej temi si na tej temi utira popularnost, ne? V evropskih državah, ne, se pravi recimo države, ki smo jih imeli pred tem za multikulturne, bi rekel, vzore multikulturnega sobivanja, recimo Švedska, že vzpon tega populizma kot reakcije, kot reakcije na te politike. Vidimo isto v Franciji, da ne govorimo o Severni Italiji, Severna Liga in seveda tudi v Vzhodni Evropi. Ne? Tudi tam, kjer tega problema sploh ni, recimo na Mađarskem, postane to ta glavno vprašanje. Jaz mislim, da je to res eno izmed teh vprašanj, v katerih evropska
preko evropske elite zadnjih 20-30 let, ki je en izmed velikih neuspehov evropskih elit v zadnjih 20-30 let. Ne. In to po mojem vzbuja nelagodje pri ljudeh. In seveda tudi dejstvo, da že spet, ne, že spet ta glavna zagata Evrope, ne, da se nekako čuti kot ta Fukuyamova dežela na koncu zgodovine, ne, se pravi, ker imamo vse politične in ekonomske sisteme bolj ali manj skladno urejene in se v bistvu pogovarjamo o detaljih, kako je zboljšal naše življenje, pretiravamo, ne. Ampak je neka ta ideja. In po drugi strani, tako ko se obrneš recimo na periferijo Evrope, kaj vidimo tam? Ne? Vidimo evropsko 20. stoletje, ne? Spravi, sirska državljanska vojna, ne? Bi lahko bila tudi španska državljanska vojna. Vidimo dejansko nek svet, ki je zelo kaotičen. In kjer je dejansko radikalni islam neka radikalna politična sila, ki daje odgovore na zagate modernosti, tako kot so jih dajale moderne ideologije, recimo marksizem v Evropi. In ravno, po mojem, tudi zaradi sekularizacije Zahoda, zaradi nerazumevanja dejstva, nekaj smo imeli zdaj pri ISIS, da teologija je pomembna, da nekateri ljudje dejansko razmišljajo znotraj teološke kategorije, to stvara neko velikansko nelagodje in seveda potem prihajajo na dan razno razne sporednice iz srednjega veka in tako dalje. Ki so same po sebi iracionalne, ampak ki so nek iracionalen odgovor na nek problem, na katerega racionalnega odgovora ni. Preden vam predam besedo, bi samo na hitro skočili, ker smo se veliko z doma ostavili, bi na hitro skočili še v slovensko krajino. In sicer ne nočem se tikati vsebine tega referenduma, ampak v bistvu vprašanje kampanje tega referenduma mi je zanimivo. In sicer zdaj, ko tukaj so neki strahovi, tukaj smo imeli strah pred tistem, tukaj imamo pa kampanja, v kateri je vključeno 38 društev. Ne? 38 društev. Ne? Je obstaja en zanimiva zadeva, ki je bilo po televiziji, ne? Ki je pokazalo, kakšna društva obstaja v Sloveniji. Naprimer, davkoplačevalci se ne damo, klub Češplja, zavod Progresiva, levičari za proti pravicam gejev, ali kako že nekaj tazga. Zdaj, to, ne, imamo neko raznolikost civilne družbe tukaj, ne, ampak tako, torej ta, kaj, ne vem, hkrati pa imamo tudi referendumi so zelo zanimivi bili pri nas, ne, odprti o trgovinu nedeljo, o plevanju samskih žensk, ne, mislim, o RTV prispevku je bil neki dvakrat, o zakonu RTV-ju je dvakrat o družinski zakonik, tam o drugi zdaj. Tako da, kaj nam priča to, ne vem, tak kratek komentar, kaj nam to pove v Sloveniji, ne? Ta aktivnost civilne družbe za neke zelo specifične zadeve. Kaj bi na to, tako, v bistvu, mi smo to navajeni, ne? Če kakemu tujcu to razlagaš, gledam, kaj? Kaj bi ti, kako bi ti komentiral, bi znal v par stavkih povedati, kaj vidimo iz tega ven? Ja, mogoče ena stvar, ko se dobro vidi pri teh referendumih, je to, na katera polja je speljana civilna družba, o čem naj se pa pogovarja, o čem naj se odloča, kaj je tisto, ne, tle nam je odmerjeno na naše igrišče, ne. Mi pač, resna politika se bo šla ekonomijo, sprejemala proračune, se zadolževala, kupovala, prodajala podjetja, delala davčne reforme in tako naprej. Ne? Pač, je ne sme biti na referendumu več? Ne? Ja, se pravi pač o teh odraslih stvareh, ne? Se pač recimo, ne, bomo pogovarjali mi odrasli ljudje v kravatah. Vi pa imate te vaše identitetne neke pač male, ne, lifestyle temice, ne, pa se okoli njih pač dajte mal pomen, ne. In nivo debate, mislim, ki se ustvari okoli tega, je dejansko odraz tega, mislim, pač na tem nivoju to je, kar je pogrozljivo pri tem, da dejansko so to referendumi o človekovih pravicah, ne, se pravi pač, ki dejansko bojo imeli realne posledice na življenjih konkretnih ljudi. Ne? In je simptomatično, se mi zdi, no, da se na nek način je identitetna politika
postala tista, ki je prevzela v bistvu ukvarjanje z vsemi ostalimi vprašanji, ki odmerjajo to, kako bomo mi v naši družbi živeli, kakšno državo si bomo ustvarjali in tako naprej. Toliko mogoče. Luka, nakratko? Nakratko. Nakratko, to bo pa težko. Jaz mislim, da je to zelo, zelo kompleksen problem, ki ima več razsežnosti. Prva razsežnost je, je, kako bi rekel, kadarkoli se poskuša neko temo, ki ima neke identitetne razsežnosti, ki vpliva na, ne bi rekel, na kulturne percepcije ljudi, zdaj, ne glede na vsebino, kadarkoli se poskuša depolitizirati, ima to neke posledice. Ne? In ponavadi se to potem pozna v razno raznih populizmih in v bistvu udre ta tema ne, na nek nesistemski način. Mislim, da je to bilo zelo jasno videti glede tega vprašanja. To je v vsakem primeru, kako bi rekel, to je v vsakem primeru tema, ki je politična tema. Ne? Recimo, ko je ameriško vrhovno sodišče sprejelo to razsodbo ne, poleti glede ustavnosti oziroma glede zahtevala istospolne poroke kot ustavno kategorijo. En izmed ključnih argumentov tam je, da gre za vprašanje, o katerem je politična debata že potekala, a ne? Se pravi, o katerem je deliberativni sistem, se pravi, o katerem so ljudje že razpravljali, o katerem so bili argumenti že predstavljeni pred sodišči, pred parlamenti, o katerem so bili pred parlamenti posameznih zveznih držav. In ker je to v 20-ih letih ta globoka debata že potekala in ker je Amerika zvezni sistem, ker se je neka sprememba še zgodila v družbi, a ne, je potem posledica tega, da ima zvezna država pravico, to homogenizira in to v bistvu razglasi človekovo pravico, ker je bilo že pripoznano, da je to postala človekova pravica, ne, ker so vse družbene realnosti spremenile. Podobno se je zgodilo v starih evropskih državah. Ne, ko je Španija uzakonila 2004 ali 2005 istospolne poroke, je to bila tema, o kateri se je diskutiralo na volilni kampanji 2004. Ne, se pravi, socialisti so postavili svoj predlog zakona, ljudska stranka je postavila svoj predlog zakona, ko so ljudje glasovali... 4 leta govorimo o tem že. Čekaj. Ko so ljudje... Ja, kako, ampak kako govorimo? Ne? Na kratko, ker ljudje bom hočel sprašavati, gremo nazaj na Slovenijo. Vprašanje je tukaj. Hočem reči, da pri nas, ker se pa... Debata poteka. Zdaj smo videli številko razpoti, 2011 imamo naslov družine. Torej 4 leta nazaj se... Ja, ampak politično, kar se je zgodilo, je, da prejšnji zakon, ki je... Samo nova društva se vključuje v kampanjo. Ki je po mojem mnenju bil dosti kvalitetnejši, je padel, a ne? In... Vprašanje, kaj nam poroča kaj nam pove to civilni družbi v Sloveniji? Ne, mene ne zanima vsebina. No, kakorkoli. Jaz mislim, da je bilo pričakovano in tudi nujno, da je do tega referenduma prišlo. Ustavno sodišče je v skladu za svojo prakso to dovolilo. Zdaj, včeraj je na Siolo bila objavljena zelo zanimiva anketa, ki je v bistvu postavila nek, bi rekel, pretres radiografijo različnih men glede različnih pozicij glede družinskega zakonika. In tam se je jasno pokazala ta polarizacija slovenske družbe. Se pravi, na podeželju 70% ljudi proti, 30% ljudi za. Med nižje izobraženimi 70% ljudi za, proti, 30% za. Med visoko izobraženimi 80% za, proti za. Ker to pomeni, da dejansko to so teme, o katerih ne poteka dejansko debata, ne? O katerih znotraj skupine, bi rekel, znotraj družbene skupine, v katerih živiš, obstaja neka popolnoma samoumevnost, ne? In ko postanejo te teme politizirane, kar se zgodi, je, da se ne razpravlja o sebini, ampak postane tukaj v bistvu preigravanje in neko fascinacija in sovraštvo nad drugim, se pravi, ne? Volil bom zato, ker nisem zarukan, ker nisem tako tunik metalsk, ki voli proti, ne? Ker sem razsvetljen, ker sem v koraku s časom. Volil bom proti, zato ker sem pravi kleni Slovenec, nisem pokvarjeni fišverič in tako dalje. Ne? In to je na nek način zelo dober simptom
stane naša politika. Ne? Fiksacija, kot si povedal, na čiste identitetne teme. Ne? Ukvarjanje samo z vprašanji še, ki, o katerih dejansko je zelo težko racionalno razpravljati in ki samo vzbujajo to v bistvu, resentiment mi proti vam, kdo je boljši, kdo je slabši. Ne? Kako smo pa prišli do tega, to pa je zdaj druga zgodba. Zdaj bi jaz vprašal publiko, ki že nestrpno pričakuje, da bi kaj vprašala. Če ima kdo kakšno vprašanje, prej vem, da so bile. To, se ustavo, veš, ko sva se prej, da rabim mikrofon. Grafi za sebe. Ja. Rekam se ga. Kaj? A? Kaj ne? Ne, to mene to z ustavo zanima, ne, v bistvu, kaj je to tretji člen, ali ne vem, kjer je člen slovenske ustave, pač, ker ne bi že sama ustava definirala, da smo pač pred zakonom vsi enaki, ne glede na osebnost, ne, se pravi, ne vem, spol, verovanja, raso, če izhajamo iz tega ven. Zakaj sploh pač v tem primeru prišlo do referenduma, če imamo to že definirano? Ustavnega sodnika. Zaradi ustavnega sodišča, torej. Se pravi, da ustavno sodišče smo prišlo proti ustavi. Isto tukaj je pod vprašanje, nek način. Ustavno sodišče je dovolilo ta referendum, ni dovolilo pa referendum proti militarizaciji države, pa je obdočalo v kratkem času. Ja, mislim, kaj zakaj se sploh o tem obdoča na referendum, če imamo obdočenje? Ustavno sodišče je dovolilo referendum. Ne, jaz ne morem tle ustavnega prava razdeljevati, pač, mislim, meni je isti mindfuck, kakor tep, verjetno. Ni, mislim, ko bi rekel, računati na to, da obstajajo neka popolna neutralna telesa v državi, ki bojo pač servirala absolutno pač pravico, ne, karkoli že ta pojem naj bi pomenil, je fikcija. Ne, ne smemo na to računati. Dejansko je to vprašanje, ki je zelo politično nabito in na katerega so tudi politični akteri stavili, se mi zdi, zelo velik svojega političnega kapitala. In v tako močnem interesnem boju mislim, da enostavno ne more ustavno sodišče biti ostati neutralno, oziroma, mislim, moglo bi, naivno pa je od nas zapričakovati, da bo ostalo. Mislim, osebno sem mnenja, da je to neko telo, ki je na nek način zlomljeno. No? Mislim, pač očitno proizvaja neke stvari, ki so paradoksalne in ne verjamem, da bi pravo smelo biti neki tazga, ker človeku sicer po zdravi pameti je dejansko zelo logično, ampak iz nekih višjih pravnih smislov in principov enostavno moramo pristati na nekaj, kar dejansko nam ne gre sicer skupaj v glavah. Ne vem, očitno potem ti zakoni ali niso dobro spisani, ali pa so zlorabljeni. No? Takšno je moje gledanje na stvari. Evo, moje je diametralno nasprotno. Končno. Končno. Jaz mislim, da, ko bi rekel, nisem prebral razsodbo ustavnega sodišča glede tega primera, ampak kolikor poznam prakso ustavnega sodišča glede tega vprašanja, po mojem je dovolilo ta referendum pa na tako isti logiki, zaradi katerega sploh sprejemamo ta zakon. Se pravi, kot verjetno veš, 2004 je bil sprejet zakon o zunaj partnerskih istospolnih skupnostih. Prišel je na ustavno sodišče po zaslugi našega goriškega someščana Blažiča, Mitja Blažič. In tam je ustavno sodišče to svojo razsodbo pač razsodilo, da je zakon neustaven. Namreč izhajalo iz te ideje. Ne? Se pravi, tukaj imamo dve obliki, zakon ureja dve obliki partnerstva. Ne? Se pravi, na eni strani imamo zakonsko zvezo in zunaj zakonsko partnersko skupnost, po drugi strani imamo istospolno skupnost. Ne? In je izhajalo iz tega. Se pravi, te dve partnerske zveri se de facto
analogni. Ne? Čeprav zakoni ju rešujejo v dveh različnih zakonih, gre za zelo podobne stvari. Ne? Se pravi, partnerja, ki živita dveh različnih spolov, ki živita v partnerski skupnosti, pač in je zato reklo, je pa podarilo, ne? Ne gre tukaj za enak tip skupnosti. Ne? Gre za podoben. In v tistih primerih, ko opravlja podobne smotre, medsebojna skrb, iz katerega izhaja pravice dodavane in tako dalje, morajo biti pravice izenačene. Ne? Kar pa ne pomeni, da zakon ne more prepoznati razlik, v katerem pač ta smotr ne more biti enak. Se pravi, recimo smotr reprodukcija, ne? Ki obstaja v razno spolnih skupnostih in ne obstaja v istospolnih. Ne? In ustavno sodišče je naložilo, in to zdaj že 10 let skoraj, ne, naložilo državno zboru, da to neustavnost odpravi, ne, ampak bi rekel, odpravi se lahko na celo vrsto načinov, ne, zamenjava, v bistvu izbris kategorije spola iz družinskega zakonika ni, pomem, ni najboljša rešitev, pomem, zelo slaba rešitev, ki ima lahko tudi daljnosežna posledica, ne. Se pravi, ne, mislim, da ne. Ampak, ne gled. Preprosta stvar. Eno je... Ja, ampak, kako bi rekel, vsi so pred zakonom in ustavo enaki, pomeni, da se dejansko po istih kategorijah in po isti logiki lahko povezujejo v določene skupnosti. Ne? Ampak, recimo, politična stranka ali pa društvo, čeprav imate lahko podobne smotre, v nekaterih smotrih niste enake, zato jih ureja drugačen institut. Zakonska zveza ni oseba, zakonska zveza ne izhaja, ni odras narave. Nihče se ne rodi z željo ali pa z tem, da bi vstopil v zakon. Zakonska zveza je institut. In ko razmišljamo... je pravica odvisno od tega, kako je definirana. Se pravi, kaj je definirana kot njen smoter. Ne? Tudi spoli imajo različne dožnosti in različne pravice v skladu z njim smotr. Če bi zdaj recimo izbruhnila vojna, tebe ne bi mobilizirali v vojno. Mene pa bi. Oziroma, verjetno ne, ker nosim očala. Ampak, hočem reči, vprašanje vedno je, a ne, ali ima država, ko sprejema neke zakone, nek legitimni interes, da prepoznava neko resnico, ki objektivno obstaja in lahko na teh razlikah pač definira neko določeno institucijo, ker ko govorimo o zakonski zvezi, govorimo o instituciji, ne o osebah, a ne, in jo definira na določen način, ali pa ne. Ne? Za to vprašanje gre. In ko je vrhovno sodišče ameriško razsojalo o tem, se je tega zelo dobro zavedalo. In da mi delamo samo s tukaj, da drugi pač tako naredili referendum, da vam morali biti Slovenija. Mislim, da je bilo v trenutku, ko je bil ta zakon spremenjen v bistvu v enem dnevu in proti v bistvu praksi, bom zaključil, proti praksi, torej proti rezultatu prejšnjega referenduma je bilo logično, da je taka rešitev težko spremljiva za del prebivalstva. To, da se bo začelo pobirati podpise za referendum, je bilo logično in verjetno tudi pričakovano.
In po mojem je, bilo tudi ukalkulirano v politične, politične premisleke, ravno iz istih razlogov, kot, kot praviš ti, ne? Da v bistvu tej, o tej temi je zelo težko racionalno debatirati, vsi so nekako vedeli, da racionalne debate ne bo in vsaka, bi rekel, vsaka emotivna diskusija, ki prevede na to, na to razdelitev, na, na to igračkanje z identitetnimi temami, v končni fazi koristi tistim, ki se, ki se iz tega napajajo. Ne? In žali Bog, imamo tak politični sistem, da tako levica kot desnica profitirata, kadar te teme postanejo stvar, bi rekel, virulentne razprave. Ne? Ampak hkrati pa ti ne bi rad, da pride, mislim, da se ta stvar sprejme brez te razprave, ne? Absolutno. Mislim, po drugi strani, kar je, jaz doživljam, mislim, kar jaz slišim ob tem, je, da si po tako dost dolgem labirintu prišel do, do tega argumenta, kakor od tega Šiškota, ko prav, da ja, potle bomo pa lahko imeli fermo pa osebo, ki se bosta poročila in to ni namembnost in zaradi tega, mislim, veš kaj hočem reči, mislim, kadarkoli se moraš po tok labirintih pelati okoli tega, da utemeliš to, da ja, bi smela večina imeti pravico do tega, da odloča o nekih elementarnih pravicah ene manjšine, potem se jaz odločim za to jasnejšo odločitev. Ne, tega referenduma ne bi smelo biti, pač se pravi, mnogo bolje bi bilo, če bi bilo sprejeto po zakonski poti, tako, kot je bilo mišljeno. Ne? Zdaj, kolikšna je bila možna dolga, racionalna, trezna razprava, ki bi do tega pripeljala, ne vem, ampak dvom, da pa v življenju istospolnega para, ki je diskriminiran zaradi tega, to naredi bistveno razliko. Ali so zdaj eni politiki imeli ful dobro in temeljito razpravo o njihovih človekovih pravicah, preden so jih vrgli na pladen slovenskemu ljudstvu, da se raztrga okoli tega, pač kaj njim pripada ali ne. Ne? Se pravi, pač jaz osebno ne bi imel diskusije okoli tega. Jaz bi to stvar sprejel, zaradi tega, ker se mi zdi, da dobro rešuje nekatere stvari, ki definitivno so problematične in to pač mislim, da morajo obe strani pripoznati. Ne? Ravno ne bi smel dovolj, da to postane taka tema, kot je postala. Mislim, ja, je bilo neizogibno, da se je zgodilo to, kar se je zgodilo potem, ko je to pristalo na, na, na referendumu. Ne? Se pravi, ne, ne razumem zdaj, a ti bi rad, da se ta diskusija dogaja, ali nočeš, da se dogaja? In ali je fair do teh ljudi, ki, ki se jih obravnava, da oni postanejo potem neke vrste igrišče za te različne interese na nek način? Jaz mislim, da, lej, jaz se zelo očitno ne strinjam. Ne? Zdaj, vprašanje je to, ne? Zdaj, ko, če ti rečeš, da je to elementarno vprašanje in da je popolnoma razumljivo, da je pač poroka neka institucija, ki velja tudi za, za, za istospolne pare. Kar lahko diskutiramo o tem, ampak mislim, da bi, ko bi rekel, to, kar se mene tiče, je to neka, neka sicer razumljiva, ampak tudi ima simpatija do nje, ampak to je po mojem predsodek neke sodobne dobe. Ne? Ker tako, ko premislimo o tem, vidimo, da je to ne, ne drži skupaj. Ampak okej, okay, ti meniš, da je to samoumevno, jaz menim, da to ni samoumevno. Ne? E, tukaj, ko bi rekel, je očitno, da se ta zadeva ali v bistvu ti, ali pa jaz, imponiram, oziroma tukaj to primerujem nesemetično. Ampak najno mnenje v obeh primerih ni pomembno, ker stvar ne tiče naju. Ampak katera, zakon, ki ureja zakonsko skupnost, se tiče celotne družbe, ne? Torej, ti izhajaš iz neke identitetne politike, da tukaj gre za urejanje pravic manjšin. Ok, v redu, ampak bi rekel, vsaki družbi vedno je, ne gre za urejanje večina, pravic, je vedno večina, ki odloča o pravicah manjšine. Vsak zakon, ki ga sprejmemo, v bistvu ureja neko sfero življenja, v katerega je opet zgolj del prejevalstva. Ne? Ja, v redu. Jaz se strinjam, da ima to lahko zelo negativne posledice. Da lahko v tem to primeru do... ne gre za dodeljevanje nekih dodatnih pravic nekim manjšinam. Gre za izenačitev pravic manjšine, ki je doslej bila diskriminirana. Enostavno za to gre. In tukaj ne vidim, zakaj bi bila potrebna to vrstna diskusija. Ne? Od tod črpam svojo samoumevnost temu. Da dejansko za preostalo družbo to res ničesar ne spremeni.
ni razloga, zakaj bi preostala družba mogla imeti to debato na račun teh ljudi, ki so že zdaj diskriminirani. Naš, malo čas, da gremo v to diskusijo. Ja, bomo se še pa pogovarjali. Ali pa mogoče boljš, da ne. Ni drugih vprašanj, ne, bomo pustili, ne debatirajo. Ne. Če imate pa kako drugo vprašanje, pa prosim, zdaj izrečte ga. Ne. Imate dovolj? Ko bi Avstrija ali pa Italija odločila slovenski manjšini. Imate dovolj, bi še poslušali, vam je dovolj, še kaj? Ste naveličani, ura in pol. Jadi, prašte. Ok. Kaj bi radi poslušali to, TV soočenje? Se jaz grem dol, pa jih vsem na odru. Mogoče bi jaz samo vrgel eno karto in bi se vrnil v bistvu v neke rezume, kar sem uspel slišati, zamudil sem začetek. Cel čas, ko se je pregovorilo o pač tej problematiki, ki se nas tiče z Evropi, ne, se ti recimo zagovarjajo ta etičnost nas, Slovencev oziroma Evropejcev, ne, oziroma državljanov sveta skupnega, ti tudi to, ampak preko neke bolj političnega pogleda, kaj bi morala Slovenija delati, kaj bi morala Evropa, ne, v tem spet geopolitičnem prostoru. In mislim, da na konci pridemo do neke instance, ki ni ne slovenska, ne evropska, ampak je svetovna. Ne. To se pravi, manjka neka inštitucija, ki verjetno obstaja, bila je ustanovljena s tem namenom in ne opravlja več funkcije, za katero je bila ustanovljena in bi morala skrbeti za neke kompromise in politike, ki se tičejo tako Evropejcev kot Afričanov in tako naprej. In tudi recimo pri samih problematikah od islamske države, mislim, da če bi hoteli to stvar izolirati, bi se jo dalo tudi preko nekih finančnih tokov in tako naprej, mislim, da tle ni nemogoče reči tega problema, ampak ne. Vprašanje je, da se ga ne sme, po moje, ne. Zato ker je tukaj ena stvar, ki se tudi ni omenjeno, ne, ki je denar, ne, sploh, ne, v tej debati, zelo malo, ne, oziroma blaž korporacija, ne, in tako naprej, ne, tako da bi kakšno je to mnenje, oziroma razmišljate tudi o temu, ne, oziroma. Jaz mislim, da je upanje ali pa pričakovanje na to, da bomo imeli kakršnokoli svetovno institucijo, ki bi lahko s politikami posegala v to naivno. Pravilno je, da imamo Združene narode, ampak Združene narode so tako, ne, to je tako kot v kakih starih monarhijah, ne, ko imaš neke stare lordsko zbornico recimo, ne, in sem pa tja naredi kaj koristnega, večinoma zgolj pač jemlje denar in ima neko svojo reprezentanco, ampak je prav imeti, ker vse bi rekel, lahko neke stvari tam se dobijo neko legitimiteto, ki drugače ne bi imeli. Ampak de facto, kako bi rekel, de facto gre za to in tudi vidimo, ne, kar se zdaj danes, dan današnji dogaja na Bližnjem vzhodu. Gre za to, da pač imaš določene geopolitične sile, ki imajo svoje interese. Ne. In recimo, če gledamo iz stališča denarja in tako dalje, kar se danes iz neke bolj distance, kar se mi zdi očitno, da se dogaja na Bližnjem vzhodu, je, da se Amerika disengagea iz tega prostora, ne, se pravi, v bistvu ohranja neke svoje strateška mesta, vojaške postojanke in tako dalje, da je mogoče, da bi se globalni nadzor nad minimalnimi interese, ki jih ima tam, in ta prazen prostor zasedejo te nove propulzivne regionalne velesile. Ne, svoje, Turčja zelo očitno, ne, recimo to, kar se dogaja zdaj v Libiji, je v bistvu proksi vojna med Turčjo in Egiptom. Recimo, ne. Sirska vojna je proksi vojna med Saudsko Arabijo in Iranom. Ne. Ampak vse te regionalne sile so po drugi strani, zdaj možda spet na isto, ne, vodo prepeljal zadevo, so vojaško, politično, gospodarsko in tako dalje, dosti bolj šibko od Evropske unije. Ne? In v bistvu delajo na nek način zgago na našem dvorišču, se smer reči tako malo neokonservativno. Ne? In seveda, logično,
praviš izolacijo in tako dalje. Ja, sej jaz, sej bistvu, se noben ne ve, kako se s tem spopasne. Tam situacija je popoln kaos, kdorkoli bi se, skočil, bi se poskušal spopasti z islamsko državo, jasno se pač vidi, da v bistvu zagovarja, da se ne bori proti islamske državi, ampak v imenu boja proti islamske državi že spet neke svoje interese izvaja, ne, se pravi, če bi se Turčja bojevala proti islamski državi, dejansko bi prišla, bi pač se znebila Kurdov in se vrnila, ne. Rusija počne podobno, bombardira in dejansko ops bombardira Asadove nasprotnike in tako dalje, ne. In v takem kaosu tudi dejansko izolacija je enako naivna kot vojaško niče. Nihče ne ve, kako se s tem spopasti. Ne? In seveda je tukaj element notranje politike, zbraj, nekje treba pokazati mišice, nekje, ker ni popularno pokazati mišic na ta način, recimo v Nemčiji se pač poskuša podkupiti Turčijo, ne, za vstopom Evropsko unijo. Noben ne ve, kako se s tem spopasti in ja. In to je to, ne? In to je zmeda, v kateri smo. Jaz bi še nekaj bilo, kaj? Ne, vse. Dobro. Ja, mislim, jaz se strinjam absolutno. K temu bi dodal samo to, da hkrati obstaja tudi ta faktor, da islamska država je velik player postala na tem terenu in da je aktivno izvaja nation building v tem smislu. Ne? Se pravi, ljudje, ki živijo v mestih, ki so že nekaj časa pod njihovo oblastjo, dejansko so postali tudi deloma indoktrinirani v ta sistem, tudi na nek način, mislim, ne indoktrinirani v smislu, da pač to, tako kot kar pač kdorkoli od nas, se ne poistoveti zdaj nujno svojo oblastjo, ampak če uživaš relativen mer, ne glede na zakonske okvire, kot jih ta oblast pač predstavi, si ne želiš dodatnih trenj. Ne? Ljudje si želijo živeti naprej svoje življenja in če bo pač zdaj to pod islamsko državo ali pa karkoli že bo in če imam jaz mer in spoštujem zakone in vem, da bom lahko pač potem imel, bojo moji otroci varni in bomo živeli kakor tok normalen life, potem se nekako s tem strinjaš. Ne? Verjetno zelo malo ljudem, ki živijo trenutno pod islamsko državo, je v interesu, da kakšne bombe padajo pač na njihova mesta. Ne, to je stvar, ki kvečemu jih še bolj približuje njihovim trenutnim oblastem. Ne, se pravi, varujte nas zdaj pred tem napadom. Ne, islamska država izvaja svoje šolanje, poroča svoje voščake z lokalnimi ženskami in tako naprej in se integrira na nek način v te lokalne skupnosti. Se pravi, resnična stvar, s katero se mogoče v tem trenutku ne ukvarjamo, je, da to ni zdaj samo ena enota divjih bojevnikov, ko jih je treba na nek način zbombati in bojo potem izginili, ampak dejansko pač izginja ta ločnica med civilno družbo in med civilisti in vojaki islamske države. Se pravi, en velik del populacije na nek način enega konca sveta postaja naš ideološki sovražnik, kakorkoli že jih definiramo. Ne? Se pravi, tok plasti je tega, da dejansko ničesar ne moreš zares narediti, da bi bilo prav ali pa da bi bilo fair. Ne? Je pa, mislim, saj iz mojega zelo naivnega gledišča, ker nisem nek strokovnjak za strateške polemike, bi bilo super to sodelovanje, ki zdaj tako aktivno poteka s Turčijo, mogoče pač malo stopiti korak nazaj, to kupovanje nafte in od islamske države in ta zavezništva pač zelo dvomljiva, ki se pletejo, definitivno ne razrešujejo pač nobenih vprašanj. Se pravi, katerakoli evropska država želi predstaviti kot bojevnica zoper to veliko zlo, absolutno ne more delovati v zavezništvu z Turčijo, recimo. Lahko zaključim s pesimističnim the pessimist note. Če bo kratko. Ja, mislim, da nisem sicer toliko prepričan glede dinamike med prebivalstvom in oblastmi islamske države.
Vse informacije, ki prihajajo z terena, kažejo na to, da to je, kako bi rekel, da fenomen, pojem, ki najbolje opisuje fenomen islamske države, je totalitarizem. Ne? Se pravi, v nekem klasičnem pomenu. Se pravi, nek sistem popolnega terorja, ki po svoji ideologiji je namenjen temu, da se širi in da je v bistvu destruktiven, kot so bile destruktivne najbolj totalitarne družbe, recimo Pol Potu režima. Ne? Zdaj pa tako. Zaradi, kako bi rekel, potencijalnega uničenja, ki ga lahko to privede, recimo, da dobijo, ne vem, od kakve teroristične organizacije, nuklearno orožje pa tako dalje. Nevarnosti, ki jih predstavlja taka disfunkcionalna tvorba, sicer šipka in bedna, ampak bi rekel, na zelo pomembnem območju bo pripeljalo do tega, da bo katije, to je ravno primer Turčije in Asada in tako dalje, da bo kdorkoli bo pripravljen v bistvu se z njo dejansko boriti, bo imel tiho ali pa odkrito podporo ostalih držav. Ne? In to bo v končni fazi, se bojim, pripeljalo ravno do tega, do nove spirale nasilja. Ne? Se pravi, to bo utrdilo, kar se že zdaj vidi, to je v Rusijo. Ne? Se pravi, bo utrdilo države, kot so pač sirski režim, Asada, njegove ruske zaveznike, nove diktatore na tem območju, zato ker, ko bo uničena islamska država, njeni aktivisti bodo nekam šli, a ne? Ne bo mogoče vseh pomoriti, ker je tudi še grozljiva perspektiva. Tako kot so šli iz Iraka. Točno tako, kot so šli iz Iraka. Ne? Zavladali bodo režimi, ki bodo najbolj brutalno to zatrli in seveda svojo oblast utrdili na ta način in to bo rojevalo nove resentimente in dejansko stabilizacija tega moči je zelo daleč. Okay. Samo še ena zadeva me zanima. Če gledam žico, zakaj je to tehnična ovira in ni žica? Kako je to mogoče? Ti veš mogoče? Je, to je novo reka, ne? Se pravi vsako stvar. Ti veš to? Da. Torej je mogoče ne. Danes videti nekaj in gledati drugo. Aha, dobro. To me je še zanimalo, ker nekako mi ni jasno, če jaz samo ne vem ali kaj drugega. Najbolj pesimistično, ja, ne je odgovor. Bomo doživeli vojno v času našega življenja? Kaj na temo zemlje tukaj. Kaj pomeni? Doživeli vojno? Bomo bili v vojni. Tako, vojni tako, da se strelja, da se kri, ne tako v vojni, kot zdaj. Da bojo celo tisti z očali mogli iti. Tako, ja. Oziroma, da bo ostali begunci, kot ste že. Jal ne? Ne vem. Jaz tudi ne vem. Ampak vsem bi pa probo mogoče na optimistično noto svoj zaključek dodati. Absolutno smo v eni dobi radikalizacije tako na Bližnem vzhodu kot v Evropi v končni fazi in očitno bojo ti procesi šli naprej in ni nekih ful lepih, ful jasnih rešitev na vidiko, ampak spet bi opozoril na to, mi ne moremo in ne smemo začeti razmišljati kot politiki, ne, ko se pogovarjamo o teh vojnah in geostrateških trenjih in tako naprej. Ne. Skrbi me ta moment, ko začnemo govoriti v jeziku naših oblasti. Ko vidiš naslovnico Dela, ki reče od spodaj slika beguncev za ograjami in zgor pa obvladujemo situacijo. Ne. Se pravi, da ko se novinar do te mere poistoveti z svojo oblastjo. Ne, mi ne smemo razmišljati na ta način. Ne. In ne smemo razmišljati tudi o tem, da je vse determinirano in da se nič ne dogaja zunaj tega, kar vidimo v medijih, teh struktur, ki so naše institucije, oblasti, ki so pač neke velike tvorbe, za katere verjamejo, da vodijo to človeštvo v neko smer. Enostavno, kot vidimo, to ni vedno tako. Vzporedno s tem ljudje živimo svoje življenja, tvorimo različne skupnosti, funkcioniramo po ogromno različnih principih in nikoli ne bo prišla ta točka, tudi če bo vojna, ko bo enostavno pač veljala samo ena resnica in to bo to in vsi se bomo pač temu podredili. In mislim, da so tudi begunci v bistvu ki so že živeli to, ki so prišli iz tega dober dokaz, ne, da v bistvu zgodbe ni nikoli konec. Ta neka bitka za dostojanstvo in za človeško življenje in bitka v končni fazi za
zelo me boli, recimo, ko ljudje očitajo beguncem, tako vojno so imeli, pa so otroka naredili, pa so otroci prihajajo, pa ne vem kaj. Ne, to je tist upor proti temu in to da ti grabiš za življenje. Ne, mi bomo ne glede na to, kar ko se bo zgodilo, živeli naprej naše življenja, imeli naše skupnosti, se veselili in proizvajali eno zelo fajn kulturo. No. 20 sekund, zadnjih 20 sekund. Jaz se popolnem strinjam s tem drugim delom, da je treba... Da je treba razmišljati onkraj zahtev in kategorij politike, ampak istočasno, ko razmišljamo o tem, kaj je etično, ko razmišljamo o tem, kaj nam je storiti kot državljanom, kot ljudem, moramo vedno upoštevati, kaj dejansko lahko storimo. Ker ta cinizem oblasti je vedno hrbna stran nekega preveč abstraktnega, dobronamernega, po končni fazi, bi rekel, jalovega sentimentalizma. Hvala gostoma. To je bila debata na knjižnem sejmu. Če ne bomo brali, nas bo pobralo. Torej, ne skrbeti, treba brati, treba biti, se ukvarjati s kulturo, ne? Poslušati drug drugega, razvijati smisel debate in argumentacije. Torej, tisto, kar preberemo, da znamo drugem povedati, ker degustibus si tebe disputable, ne da se ne, to nas vodi v problematiko. Tako da, še en dan imate čas, da kupite knjige tukaj. Tisti, ki jutri pridejo Nova razpotja ven, ki bomo tudi predstavili, tudi Striburger predstavlja tri stripe, tako da, sicer pa tukaj je na mizi, bomo nesli okoli, tisti, ki še niste oddali 0,5% dohodnine, tisti, ki imate, bi vas prosil, če podpišete list, da donirate Društvu humanistov Goriške, ki organizira ta dogodek, ta sejem in izdaja to revijo, ki je prostor srečevanja različnih mnenj v dolgi debati. Tako da, hvala vsem in se vidimo naprej drugič.